V galeriji likovnih samorastnikov Trebnje si lahko do 12. oktobra ogledate razstavo Grete Pečnik, ki se je pred 90 leti rodila v Oplotnici, svojo življenjsko pot pa sklenila v Izoli leta 2006. Velik pečat je pustila tudi v Trebnjem. Gre za retrospektivno predstavitev njene slikarske poti med letoma 1968 in 1993. Avtor razstave Dejan Mehmedovič pa je na ogled postavil nekaj več kot 40 njenih del. Vedno poiščemo pravzaprav gostujočega kustosa za to majsko razstavo, vedno poiščemo pravzaprav osebo, ki je nekje poznavalec avtorja, ki se predstavlja na majski razstavi, in ko smo se pravzaprav obrnili na Primorsko, v Piran, kjer je pravzaprav preživela zadnja leta, in ko smo govorili s svojci oziroma s sinom, smo nekako prišli tudi do gospoda Mehmedoviča, ki je pač takoj bil za sodelovanje. No, gre za seveda avtorico, ki sodi v to naivno likovnost oziroma likovno umetnost. In skušali smo predstaviti pač glede na to, da je v njeni zapuščini cirka 150 in morda še nekaj več editiranih del, še neko manjšo retrospektivno razstavo, ki nekako pregledno predstavi tudi njen celostni življenjski opus. Slikati je začela v začetku 60-ih let in sprva uporabljala moževe barve, ki jo je pri ustvarjanju tudi podpiral in jo v začetkih usmerjal, a se je kmalo podala na samostojno pot. Tematsko je bilo Pečnikovi blizu nekaj vsebinskih sklopov. Morda bi najbolj izpostavili tistega simboličnega, se pravi tistega, kjer skozi te razne simbole, figuralne simbole, izraža svoje komentarje, če tako rečemo, zaradi tega, ker mislim, da je zanimivo, da je to avtorica, ki je skozi to svoj govor nekako skuša biti tudi družbeno angažirana, ker ti vtika vse v neke tematike, ki so aktualne tematike. V njenih delih najdemo veliko intimnih elementov, kar je značilnost naivne umetnosti, poudarja Mehmedovič. Skozi intimna dela namreč avtori skušajo povedati svoje zgodbe, s čimer izražajo svoj individualen slog. Tukaj gre za olja na podlagah, kot je platno, karton oziroma papir in les. No, seveda v naivni likovni umetnosti pa je velikokrat v ospredju to slikarstvo na steklu, kar replicira tudi Greta Pečnik. To je precej komplicirana tehnika, ker ne dovoljuje napak. Greta Pečnik je na mednarodnih taborih likovnih samorastnikov v Trebnjem sodelovala kar 19-krat in je bila ena prvih udeleženk tabora. Rdeča nit letošnjega galerijskega programa pa je posvečena prav ustvarjalkam. Očitno se je dobro počutila, pa tudi se strani umetniškega sveta očitno je bila cenjena, da zato so jo tudi večkrat vabili, tako da res naša zbirka je bogata z njenimi deli, mislim, da jih ima 20 njenih likovnih del. Čeprav gre za naivno umetnico, je svoje delo jemala zelo profesionalno. Glede na resnost in vse skupaj in to, kako je konkretno Greta Pečnik pač v svojem življenju se ukvarjala s to dejavnostjo, je to pravzaprav neka profesionalna likovnost. Iz njenih del in pripovedovanja drugih, tako Mehmedovič, lahko razberemo, da je bila klena osebnost, ki je skušala izraziti svoj prav, blizu pa sta ji vrednoti resnice in pravice. Čast odprtja razstave, ki ga je z glasbo obogatil godalni kvartet glasbene šole Trebnje, je tokrat pripadla županu Šentruperta Rupertu Goletu. Med slikami pa sem poiskal tudi moj letnik 1971 in generalno lahko ugotovim, da je umetnica nekako slikala ravno v času mojega otroštva in te njene slike so pravzaprav zelo igrive, kakšne tudi spominjajo na kakšno otroško slikanico. Pečnikova je bila članica Hrvaškega društva naivnih umetnikov, njena dela pa lahko odkrijemo v več zbirkah naivne umetnosti, med drugim v Švici, Franciji, Srbiji in na Hrvaškem. Njena dela je cenil tudi tenorist Luciano Pavarotti. V galeriji bodo sicer junija gostili že 47. mednarodni tabor likovnih samorastnikov. Ki bo pa tudi tokrat? Letos so barvan žensko, se pravi, bojo sodelovale aktualne ustvarjalke naivne umetnosti iz sveta in pa iz domačih krajev. Avtorice bodo v prostorih galerije ustvarjale med 14. in 21. junijem.